strani dveh ministrov. Koalicijska pogodba je bila soglasno podpisana, ja? In kot takšna velja. Spreminjamo jo lahko v soglasju. Torej, kje je problem? Pričakujete, da bosta sprejeta toj dve strani Erjavca in Pličaniča? Lejte, bomo videli, se bomo pogovarjali, vse. Ni nobenega problema. Gospod Žerjav, danes je ustanovna seja, prva. Ja. Je. Boste imenovali državne sekretarje? Mogoče tudi, ja. Nekateri. Kaj se še pričakuje na ustanovni seji? Odbori? Imenovanje odborov. Ok. Boste vi predlagali, kak se kadro se pomoge? Na vašem.